No, a ne, vi ste še najbrž zadnja generacija, ki ima v četrtem letniku nekoliko manj snovi, tako da je tisti groteskni ekspresionizem pri Francu Kafki se je črtal, tudi veliko sodobne književnosti vam je prihranjeno, a ne, Menard, pa Pavček in tako naprej. A ne, kljub vsemu vidite, da je 20. stoletje, en tak kratek uvod bom naredil, pa bomo šli pa skozi tiste zadnje sklope, ki so nam še ostali. Vidite, da je 20. stoletje izjemno pestro, a ne, začne se tam seveda z fin de sieklom, prelomom stoletja 1900, hitro pridejo modernisti. To so teli štiri slovenski avtori, a ne, slovenska književnost ima mečkano svoj tempo glede na Evropo, Cankar, Kete, Muren in Župančič. Modernisti so zato, ker so jih od začetka imenovali, da si to nekaj modernega v smislu sodobnega in še bolje, kot sodobnost je skozi nova, ne, kot če smeneva prelom z nekim realističnim pogledom na svet. In ko smo začeli v letošnjem letu s Cankarjem, pa s kakšnim Ketejem, a ne, kakšna lepa pesmica je, Murna poznate malo manj, ampak nič za to, lahko vidite, da je pogled bistveno drugačen glede na kakšnega Jenka Levstika, Jurčiča in tako naprej. Ne. Torej, začetek 20. stoletja je taka gneča, kjer imamo istočasno na vrhuncu ustvarjanja realiste, ki so bolj pozni realisti, ne, Aškerc, Tavčar in podobni, Gregorčič tudi, in istočasno, ne, mladega Cankarja, ki kot vidite tako simpatično, ne, gledati njegovo življenjsko zgodbo, ker se bolj kot nek skregal ravno z tistimi, ki so bili pred njim in na nekem vrhuncu moči, najbolj konkretno z Aškercem in Tavčarjem, ne, bili so v sporu, ne, idejno so bili narazen, mladi pa stari tudi zmeraj ne pridajo najbolje skupaj, pa Cankar je hitro vedel, da on je nekaj pomembnega in drugačnega, ne, in to je ta moderna, on je imel pogled v tudi evropsko dogajanje, takrat je brvelo v vseh teh evropskih prestolnicah, ki so bili že precej podobne današnjima, ne, precej sodobne, precej urbane, malo take nenavadne, mečkano je bila neka, kot bi danes rekli, subkultura, ne, ki je bila malce šokantna za kakšne bolj tradicionalne, konzervativne ljudi, a ne, govorim o dekadenci, a ne, Cankar se je na Dunaju ogledal kaj provokativnega in to vključil v kakšne svoje pesmice, a ne, kaj zelo škandala ni povzročil z izjemo škofa Jegliča, ki je pokupil vso, skoraj vso naklado zbirke Erotika, ne, kjer je rekel, te pesmi so pa kvarljive in pohujšljive in ne, nikakor ne smejo mladi tega brati, bodo vsi ratali barabe, a ne, in je Cankar dobil lep honorar in ime. Pač škof je kasneje to, in to je redko kdaj, da se cerkev za kaj praktično upravičila, no, če smo mečkano pikri, to potez obžaloval, tudi on je rekel, ja, bil sem pač mlad, kaj sem pa jaz vedel, kaj ta Cankar bo. No, torej, pri Cankarju, a ne, bi lahko zgubil tudi 3-4 ure, pa ne bomo, a ne, kaj ti imam veliko del, on je bil idealist, tudi, no, neprestano se seveda kregal, a ne, kaj ti realnost je nikoli taka, kot si jo želimo, čeprav je bil v bistvu on optimist, a ne, on je napovedoval Slovencem, da bodo boljši časi, seveda jih je hotel spraviti ven iz Avstro-Ogrske, nekako so jo dojeli kot ječo narodov, čeprav je ta izraz pretiran, in veselil se je, a ne, spodbujal je to, da bodo Slovenci zaživeli, ne, ravno samostojno, takrat nas je bilo še premalo, to ni bilo tako drzno zaupati, ampak v neki skupnosti drugih južnoslovanskih narodov, a ne, govori se seveda o kraljevini pa državi SHS, kasneje kraljevini Jugoslaviji, pa mogoče tudi še kasnejši socialistični Jugoslaviji. Ampak ta lik idealista, ne, nekega posameznika, ki hoče spremeniti svet, je viden tako v Martinu Kačurju, zapomnite si, to je roman, tri dogajalni čase, ne, mečem tako spominja na kakšne realistične romane, ne, recimo Gospa Bovary ima tri kraje pa tri dele, ne, tako vidi se, da so modernisti, kolikor so bili drugačni, ne,
se spogledovali z tem, kar je bilo takrat trendovsko v Evropi, in to so recimo realisti. Imate Flaubertja, Gospod Bovary, podobno zgradi Cankar svojega Kačurja, imate Ibsenovo realistično dramatiko, tiste meščanske tezne drame, Onora, seveda, ne, Hiša lutk, to je poznate iz tretjega letnika, izjemno podobno grajeni Hlapci. Tudi tam imate Jermana, idealista, odprt konec, žalosten, ne, tragičen konec, to smo zmeraj poudarjali. In pa to zasnovo, ne, nečesa, ki je v osnovi realistična postavitev drame. Ne, nič ni dekadentnega, nič ni grotesknega in neko realno postavitev na odru. No, torej, Martin Kačur, Hlapci, seveda, ne, drama, ki je najbrž najpomembnejše slovensko dramsko besedilo še do zdaj, tako so mnogi mnenja, in pa imate tudi še, ne, tam pa je malo dekadence, malo bolj groteskno podobe iz sanj, torej črtice, kratke, bolj lirske kot epske pripovedke, velikih je, tudi ta Gospod Stotnik je zanimiva, ne, ampak podobe, kostna posebne sorte je ta, ki jo imate za, za dramsko, za maturitetno besedilo. Potem smo imeli Župančiča, pa tudi Keteja, ne, Ketej je tak impresionistična pesmica na trgu, ki govori o ljubezni, čeprav to ni vidno do sredine pesmice, ne, kaj ti začne tako dobro s trgom, nočjo, vetrom, vodnjakom, potem je ta vodnjak opisan in potem iz tega ven zelo spretno, kje te izpelje to ljubezen. Ne, voda se pretaka non-stop, brez dna, brez konca in moj ljubezen je brez nekih omejitev, brez konca, ne, do moje lepe angele in istočasno govori, potem voda ne more v zrak, ker jo gravitacija tiši dol in istočasno je moja ljubezen neuslišana, ne, tako in tako dobro je Kete to pesmico spravil, ne, sposodil se je lik motiv podoknice oziroma serenade, zelo starodavna srednjeveška oblika, še iz časov trubadurjev, ampak jo je Kete, ne, uspel spraviti v relativno sodoben meščanski milje, torej okolje, ne, začetka 20. stoletja. Je pa sicer to, ne, eden od tragičnih modernistov umrl v rosnih 20. letih, bil reven, ne, šel je tudi v Trst zaradi vojaščine, tako da tam imate tisto tržaško obdobje, ki je izjemno lepo, opisuje Jadransko morje. Če boste kdaj v Trstu, smo rekli, a ne, pejte na molo Audace, to je pomol, ki ima neko majhno ploščico, mol San Carlo, no, in Keteva pomembna pesnito, ne, ob pesmici na trgu je verjetno na molu San Carlo, torej opis Trsta, Jadranskega morja, z Tržaškega zaliva in tako naprej. Potem je Župančič z pesmico z vlakom, tam smo šli res zelo podrobno z vsemi tistimi literarno-teoretskimi pojmi, a ne, da imate pretiravanje, da imate nagovor pa vzklik, imate tudi tisto metonimijo, najbolj zanimiva je v bistvu metafora, breza, kraljična zakleta, mesec skriva srebrni nakit in tako naprej. Ne? Torej, v osnovi pa to pesem, ki je domovinska, pa domoljubna, smo rekli, to čustvo je pomembno, nič manj kot mogoče, a ne, partnerska ljubezen, ljubezen do sočloveka, in avtor to tako dobro izpelje, ta del je zelo zapletena, ne, tako da res, če hočete celo prebrati, si morate kar nekaj časa vzeti, da on gre ven iz domovine, pa želi, da bi bila domovina pri njem v srcu, da ne ga ne zapusti, kar je realno nima nobenega smisla, se je on ta, ki gre ven, če ima domovino rad, naj ostane doma, ne, kot ljudje radi rečejo, ne, te, ki so bolj zapečkari, kot se rečejo, ne, doma, na vrtu, najlepša vas v Evropi, na svetu je moj rojstni kraj, ne, to je ta ideja tega, da se priklene na zemljo, ne, da je domovina nekaj več, to so te motivi, ki se pol kasneje pojavijo tudi še pri kakšnem Miško Krancu, ne, to bomo danes pogledali, kajti še nismo uspeli do zdaj.
No, potem gre, a ne, literatura še bolj, pa tudi druga umetnost v neke čudne vode v zvezi z avantgardami. To smo mečkoli na hitro pogledali, ampak je bilo zabavno. Ekspresionizem, kubizem velja za neko pra-avantgardo, prvo avantgardo, potem futurizem, nadrealizem, dadaizem, tega vsega je res veliko, ampak po delčkih se vidi pri Kosovelu. On je začel kot pesnik krasa, potem pa gre hitro na ekspresionizem, iz te rdeče barve, iz te posušene, pol, skoraj da pol puščavske ali subpuščavske, kako to že geografi imenujejo, pokrajine, ne, v kateri je rastel gor, to je Tomaj, sredi Krasa, s to rdečkasto zemljo, Terra Rossa, ne, mu da podlago za ekspresionizem, kjer je vse v rdeči barvi. Tako da imate tisto, ne, pesmico, ki ni treba znati, Slutnja je nekje na meji med impresionizmom in ekspresionizmom, potem je Ekstaza smrti, zelo kruta ekspresionistična pesem, potem pa, ne, to je še ni konec, on je kljub temu, da je zelo mlad umrl, ne, naredil izjemen pesniški razvoj, šel je v popolno dekonstrukcijo pesniške forme in je, ne, imel tretjo fazo, ki je konstruktivistična. Ne, samo ugibamo lahko, kam bi ga zanesla pot, če bi dlje živel, ne, kakšna literatura v sebi delal, bi postal dadaist, morda nadrealist, morda, ne vem, futurista, ne, nekaj futurizma se vidi pri njem. No, tako da je potem, a ne, ta konj spet, če se vse prišprica, kar smo letos delali, bo ta pesem kar težavna, če boste izbrali, a ne, pa še recimo, če boste kot drugi listek izbrali, da ne boste mogli zamenjati za kaj drugega, a ne, to je kup neke matematike noter, a ne, a se spomnite, nič je neskončno, neskončno je nič, potem so tiste številke A, B je manjše od 1, 2, 3, smo rekli, nekaj, kar se meri z duhovnostjo, umetnostjo, besedami, poezijo, je v tem svetu vredno manj od nečesa, kar merimo s številkami. Ne mislimo samo kapitala, ampak vse, kar je številčno, ne, ocene, ne vem, te številke, s katerimi nas država vodi, ne, evidence, birokratski sistem, cene v trgovini, hitrost česa, ne, tekmovanje in tako naprej. Vse, kar je merjeno v številkah, je nekako prevlada in njemu kot tu umetniku je to moteče, ne. Potem je tista končna ideja, ne, da kdor nima duše, ne potrebuje zlata, se pravi kapitalist, naj bi imel dovolj zlata, dovolj denarja, vprašanje je, koliko je dovolj, ne, ali so to milijoni, ali so milijarde, ali so še kaj več. Kdor pa ima dušo, torej nekak umetnik, človek, ki mu ni mar za te posvetne stvari, pa ne potrebuje gnoja, ne, torej ne bo kmetoval. Evo, toliko o Kosovelu, potem je bil pa, ja, vidite, ne, še bolj spet naprej zapleten ekspresionizem, med obema vojnama, ne, zdaj smo pa že blizu tega, kjer smo mi mečkano ostali. Če zdaj le tole lahko si mečkano sposodam, pa gremo pogledati, ne, da tukaj le nisem hotel imeti tega le miselnega ozorca, da ne bi preveč se zamudila, ne, torej Ekstaza smrti velja za Kosovelov ekspresionizem, to je še avantgarda, ne, ideja je smrt Evrope, smrt zakone civilizacije je lepa, slog je zelo tak grozljiv, veliko je rdeče barve, a ne, druge barve so minimalne, minimalno se pojavljajo, zlata pa mogoče bela, ne, kot banke in verski objekti, pa mečkano zelene, a ne, ampak ta ideja je, da rdeča barva, ne glede na to, a gre za ogenj, a gre za lavo, a gre za pekoče sončne žarke in tako naprej, bo vse, kar je zelenega, prikrilo, ne, tako rdeča barva, ne, na koncu zmaga in potem sončni žarki sijajo na nas evropske mrliče, ne. V zadju je ta ekspresionistična ideja, ne, že prej sem jo na hitro povedal, družba je
Krivična, treba jo je porušiti. Tukaj so te anarhistične ideje. Ne? Če nekaj ni prav, ne bomo reformirali, ne bomo znova in znova popravljali, ampak gremo od nule. Ne? Porušimo, zgradimo na novo. Ne? Na isti način je deloval futurizem, ampak on se je zapletel z tem, da je vojna higiena sveta, kar je precej sporno. Ne? Tako, no, torej, tole je potem še tale konspet in pa ena Černigojeva slika, ki predstavlja, ne, Kosovelo pod portret v obliki neke umetnosti. A ne, tukaj imate nekaj, kar bi se sicer narekovali, a ne, če bi imeli pouk v klasični obliki. Živel je na Krasu večino življenja, potem je šel študirati, takrat je bila že Ljubljanska univerza jezike, a ne, slavistiko, obiskoval je pa Trst, a ne, zelo veliko, tam je bil v stiku s tem bolj novodobnim, modernim, avantgardističnim gibanjem in dokazano je študiral futurizem, deloma tudi dadaizem. Tako, a ne? Pripravljal je zbirko, ampak potem je žal umrl za posledicami meningitisa. Nekaj posebnega je, ne, ker je tako mlad dosegel tak neverjeten pesniški razvoj in je veliko več faz prestal kot marsikateri drug pesnik, ne vem, v 50-ih letih življenja. Ne, Prešeren je, ima pozno obdobje, kjer se vrne nazaj na prvo obdobje. Ne, ne gre strmo gor, Kosovel je šel pa strmo gor. No in tukaj imate te tri faze, ki jih mislim, da poznate že od prej. Ne. Pa interpretacija tele pesmice, kon spet nekaj najbolj nenavadnega. No, ampak to, kar sem hotel danes še malo ponoviti, je Matkova Tina, ne, in pa potem še Grumov dogodek v mestu Gogi, te dve deli sta nastali mečkano po Kosovelu, so nekako 20. leta, 20. stoletja, ne, torej obdobje med obema vojnama, ko se mote predstavlja, 1918 konec prve, a ne 1939 začetek druge, tako da imamo približno 20 let izjemno raznolikih. A ne, kajti najprej imamo, ne, ekspresionizem kot pravom obdobje. Tukaj ni več samo rdeča barva, tukaj je veliko religioznih stvari, veliko nekih grotesknega, a ne, Gruma sploh neko svojo postavitev tega. Ne, ta dela so najbolj komplicirana, ker skozi uporabljamo neke izraze, pa so vsi tako nekako v zraku. Veste, to je zelo pogosto pri modernejši pa sodobni književnosti. A ne. Ta Matkova Tina, mislim, da bi mogla biti ostati v spominu, a ne, ker je res tako kruto, kar je realističnega, kruta zgodba. A ne. Kljub vsemu pa noter veliko simbolov, bela češnja, ne, bela barva, simbol nedolžnosti, modernizem, to, da je stil tak, da imamo tudi njen notranji tok, nek notranji monolog, svetopisansko, a ne, pol časa ta Matkova Tina moli, imate motiv device Marije in tako naprej, a ne, realizma je kljub vsemu kar nekaj, a ne, imate kmečke punte, imate smrtno obsodbo, a ne, imate to dolgo pot, peš iz okolice Tolmina do Gorice in potem nazaj, barok, a ne, s tem, da se vse nekaj ponavlja, da je vse tako okrašeno, a ne, Devico Marijo imenuje z enimi 10 izrazi in tako naprej, a ne. In pa ekspresionizem, a ne, tole vam je miselni vzorec najbolj naklonjen, da sami lahko si zapomnite, imate najbolj jasno napisano, kaj pa tukaj ekspresionističnega, a ne. Ok, prikazovanje krivične družbe, seveda, ne, Italijani kruto zatrejo oblast, ta klic po neki pravičnosti, a ne, ki ga predstavlja Matkov vzklik vsem galjotom vilov vamp, je po svoji idejni zasnovi ekspresionističnem. Grozljivo tesnobno, ne, nič ni veselega, skozi uporablja ta izraz, a ne, kakor krila strašnega pomračnika legla je noč nad tisto dolinico, ne, nič ni lepega, vse je v nekih temnih barvah. Tesnoba, ne, Matkova Tina je strah, kaj bo z njo, potem, ko se sprijazni, da bo ona umrla, kaj bo z dušo otroka, ki se mu tudi obeta smrt in tako naprej, nemir, strah, a ne, to vse ima že Kosovel, potem pride do groze, a ne, smrti in pa kup teh nasproti, ne, Matkova Tina grešnica po eni strani,
Ne, ima otroka, pa ni poročena, ne tudi partnerja, ne, Janeza Gradnika so ji usmrtili, razčetverili so ga. Na drug način je avtor zastopa idejo, da je nedolžna. Ne. Imate to kruto vsakdanjost, kmečki prikaz življenja, ne, v starih časih, v nasprotni strani nekaj verskega, ne, iz tiste cerkvice, ne, pride dol Marija in tako naprej. Ne. In to se odraža v temle slogu. Ta slog je res treba umirjene dvakrat prebrati, da vidite, kako zanimivo je to Pregl napisal, ne, kajti bil je katoliški avtor, ne, in ravno katoliki sami, ne, ne liberalci, ne, napredni tabor, ampak konzervativni tabor, so ga kritizirali, da je enostavno v teh opisih device Marije, pa v tem, kako ona se pogovarja s to matkovo Tino, pa sploh to, da je pri matkovi Tini, ne, če je ona vendar grešnica, da je šel predaleč, da to pa ni, da to pa ni versko, da se dela norca iz Marije, ne, in pravim, Slovenci smo eden od narodov, ne, kjer je Marija izjemno visoko, izjemno, tako bi rekel, visoko zapisana, ne. Spomnite se tiste nesečne naslovnice albuma skupine Strelnikov, ne, ko so se malo parodirali brezjansko Marijo. Ne vem, če veste za to, ne, ampak to je bila kazenska ovadba, ne vem, do katerega sodišča je šla, če ne celo do ustavnega, ne, samo zato, ker so si mečkano dovolili provokacije, tako zelo bedno provokacijo, ne, ampak je učinkovala, ne, ker ti naš škof je bil prepričan, da jih je absolutno treba kaznovati in vse albume prepovedati. Tako, ne, malo spominja to na Cankarjevo erotiko. No, tukaj imate pol še to bolj podrobno napisano. Potem pa dogodek v mestu Gogi, ne, najbolj čudaški tekst, dramski, kar jih verjetno obstaja. No, mogoče v kakšni zelo, zelo sodobni dramatiki našli kaj drugega, ne, ampak ima te ideje, ki vem, da so vam malo blizu, ne, kaj ti ta postavitev hlapcev, ko smo jo uspeli gledati v mladinskem gledališču, v festivalni dvorani, no, če smo čisto natančni, a ne si sposoja te stvari, da je simultano dogajanje, da ne veš, kam točno gleda, da so vsi igralci non-stop na odru. Ne. Rekel sem vam, ta sodobna gledališče v marsičem spominja na te tekste iz začetka 20. let, ne, kajti tista teorija, ki jo danes vidimo v praksi, je takrat bila najbolj na vzponu. Ne. Hoču povedati, ena stvar se vam zdi nova, pa potem, ko vidite, vidite, da so to delali že 100 let pred tem. Ne. In dogodek v mestu Gogi je res po elementih avantgardnega gledališča zgrajen, ima pa spet ekspresionizem, spet ima grozljivo vzdušje, ta utrpljenje, ta ujetost, ne, v te neke blodnje, liki predstavljajo neke psihoze, ne, torej neka stanja duševnih bolezni, od pedofilije, introvertiranosti, pohote, glavna junakinja, ne, ima sploh svojo travmo, ker je bila spolno zlorabljena, ne, in vse je tako dinamično, ne, pa to, ne, da se ne ve, a je ena oseba živa in morda že mrtva, ne, pa je ne piše v didaskalih, predmeti so jo sprejeli medse. Ne, to je groteskna zadeva. Ne, to je nekaj, kar je šele avantgarda dala na odr. Ne, in to ni realizem, da imate ljudi, ki se zdijo mrtvi, pa niso mrtvi. Ne, a pa imate umrlega naddavkarja, to je nadrealistični motiv. Je sicer so ga pokopali, ampak še zmeraj se vsak dan ob petih sprehaja kot kakšen Angleša, ne, s čajčkom in sprehodom. Tako, tole o tem, ne, eno dejanka je to, nekega dramskega trikotnika klasičnega nimamo, avtor je pa poskrbel za zelo obsežne te scenske opombe, ne, to je kar skoraj da svoj tekst. Didaskalija je namenjena napotkom, a ne, to so režijski napotki, lahko rečete tudi napotki za igranje, čeprav to je mečkano poenostavitev, režijski napotki, igralski napotki, ampak pri Grumu imajo dodatno funkcijo. Ne. To so tele ključne ideje, da je napol analitična, napol sintetična, zelo moderna in pa ideja je v tem, ne, naslov dogodek v mestu Gogi je negacija tega, kar se v zgodbi zgodi, dogodka ni,
Vsaj ne na prvi pogled. Vsi upajo, da bo nekaj zagorelo, da bo požar, ni ga. Vsi upajo, da se bo kdo obesil, nihče se ne obesi. Ne? Zgodi se pa le to, da Hana se sooči s svojim posiljevalcem iz mladosti in čeprav mu nič resnega ne naredi, on samo zgubi zavest in se nič ne spominja, v svoji notranjosti naredi tisti premik. In tle smo rekli, da brez razumevanja psihoanalize, brez razumevanja tega, da projiciraš en dogodek, da podoživiš nekaj iz preteklosti, nekako ne gre. In tle je vidna psihoanaliza doktorja Sigmunda Freuda, dunajskega znanstvenika. Grum je se s tem dogajanjem srečal in to je izjemno vplivalo na to delo. Tako da imate neko mini psihoanalizo, mečkano ponovite lahko psihologijo pri tem delu. To je scena po opisu Gruma v začetku besedila, Valpotič je to naredil in se vidi, kako je vse čudno izumetničeno, te stavbe izgledajo, kot bi se podrle, to je ta umrli naddavkar, nadrealistični element, iz groba ben se sprehaja vsak dan. Tukaj imate neko mačko, tlele bi bil kakšen tistle, z lutko recimo ali pa starka, ki je skoraj da umrla, tukaj bi bili starki Tarbula in Afra. Sama taka čudna imena so. Torej, razumite, montažno gledališče pomeni, da imate nadstropja. To so montaže. Tako, s tem se pomnoži, multiplicira dogajalni prostor, kajti ne hodijo več samo levo, desno, naprej, nazaj, ampak hodijo tudi v nadstropjih zgorje. In vsa ta pomembna sobe imajo sprednjo stran iz stekla ali pa brez sprednje stene, tako da vidimo noter. Nekrat imate več ljudi, ki več dela. Torej, montažno gledališče je podlaga za to, čemur bi rekli simultano dogajanje. Simultano dogajanje pa pomeni, da se več stvari istočasno dogaja, oziroma da igralci, ko nimajo nastopa, ne grejo z odra dol, ampak kar naprej delajo. Tarbula pa Afra bosta skozi zgoraj in gledali, a kdo ne uide iz mesta. Tist, ki ima plastično lutko, jo bo božal, pa oblačil, pa slačil, tudi ko nima svoje scene, ko nima svojega nastopa in tako naprej. Tako. To, pa kakšno od teh imen si probajte zapomniti, Gapit, v bistvu res, verjetno si ga najbolj zapomnila, tudi to, da sliši glasove v glavi, to je, tako so si v starih časih predstavljali te psihoze, pač nekdo mu nekaj pove, to je še danes, kdo lahko tako pove, pravim, kaj od tega danes ni več kakšna psihična blodnja, danes imamo dojemanje, kaj normalno, kaj ni drugače, razumite, to je 100 let star tekst, ampak je še zmeraj izjemno nenavaden, izjemno provokativen, zanimiv, če to dobro naredijo na odru, je kar užitek gledati. No, pa smo pustili ekspresionizem za sabo in zdaj je ta zadnji delček snovi, ki ga moramo tako, veste, celostno obravnavati. Ne samo rasnike, vem, da poznate, imeli ste jih tudi za domače branje, ampak je še drugo delo Miška Kranjca, ki pa nismo tako temeljito pogledali. Kaj je pri socialnem realizmu? Ne bomo nič pogledali odlomkov iz filma, to se vse lahko sami pogledate, marsikaj na spletu, ampak če gremo takole na za hip ven iz projekcija. Socialni realizem enostavno je tako mini obdobje, nekje v 30-ih letih, prav namerno bom izključil, da ne bomo šli kuj na samorastnike, kjer so se vse te avantgarde za nekaj časa poslovile. Enostavno je bilo preveč tega Preglja, pa Gruma, pa Kosovel in tako naprej. Ljudje so hoteli nazaj nekaj realističnega. In socialni realizem je v bistvu blažesnov tretjega letnika, je ena od zvrst tistega realizma iz 19. stoletja. Tam, kjer so Zola, pa Flaubert, pa Stendhal, pa Balzac in tako naprej. Samo mi smo to mečkano z zamudo sprejeli. Socialni pomen, da se ukvarja z revnim slojem. In spet vem, da vas je to skozi veka, kako je v Evropi, kako je pri nas. V Evropi to pomeni, da so bolj prikazovali delavce, te, ki so delali v manufakturi ali pa kakšne
te najete gozdarje, tudi ogromno se je, ne, širila infrastruktura, tako da imate kup zgodbico o kakšnih železarjih in tako naprej, teh, ki so gradili železnice, ceste in tako naprej, ne, kakšne prekope, tunele in tako naprej. No, ampak v slovenski književnosti ostanemo pri kmetih. Ne? Ampak zmeraj si zapomnite, pri socialnem realizmu v spredju bo revni kmet, z nekaj izjemami, do katerih pridemo. Posebnost slovenskega realizma je tako imenovani mali človek. To je tak izraz, ki pomeni, da ta oseba na prvi pogled skoraj da ni vredna literarne obravnave. Neizobražen kmet, ki gara za tisto majčkeno delček zemlje, ali pa sploh, pazite, kar je še slabše, nima svoje zemlje, ki nima nobene perspektive. Ne? Tle, zmeraj si predstavljate pred sabo Meto iz Samorastnikov, ki ne bo rekla svojim otrokom: jaz sem neizobražena, ne, mene so vsi bičali, žgal mi pridigo na roki in tako naprej, ampak vi boste pa boljši, vi boste izobraženi, vi boste postali, ne vem, v javnem sektorju z ne vem kakšnim plačnim razredom. Ne, ne, ni perspektive. Ne. Pri rojstvu je otroku doseženo, da bo kvečjemu hlapec, volar, ne vem, kakšen, da bo mogoče, ne, punčka postala igrašnica, kar je bil recimo najvišji sloj dekle v starih časih. Ne. Torej ni nobene perspektive, ni šole, ni ničesar. Bolj kot mogoče Samorastniki, ta spekter malega človeka, ne, kaže boj na požiralniku. Podobno zgrajena jeseni, mislim, da jih bodo premierno spet uprizorili nekje v Ljubljani in se že seveda veselimo. Kaže na to, ne, ni nobene šole, tisti oče sam vzgaja otroke in jih vzgaja tako, da sovražijo bogate. Ne. To je ta zelo nevarna zadeva. Ne. Če si en ti reven, imaš pravice biti a priori proti nekomu, ki pa uspešna. Ne. Pa ta ideja, krivično delajo z nami in zato moramo mi sovražiti bogatejše sloje, ne, prevladuje v tem socialnem realizmu. Čeprav Meta, ne, če gremo nazaj na Samorastnike, ona nikoli Krničiku nič ne očita, nje sploh ni za denar, zato je ona tako zelo moralna, zelo, bi rekel, zelo moralno čista in pomembna oseba. No, kaj se pa zgodi pol pri drugih delih socialnega realizma? Ne? Pri Voruncu imate tako zelo jasno strukturo. Bogat kmet proti revnemu kmetu. Ne? Smo v relativni modernem svetu 20. stoletja, zato ni ta, ki bi Meto preganjal nek plemič, kot je to v Matko Vitini. Ne? Ni to kakšen industrialec ali pa kapitalist, kot bi pričakovali v kakšnem delu evropskega realizma. Tukaj imate bogatega kmeta, ki je, kljub temu, da je to kmečki sloj, sam na strani negativnosti. Ne? Krničnik je res dober prikaz tega kmeta, ki je se pogospodil, ne? Ki ima vsega preveč, ki več ne dela na polju, ne, vse mu delajo drugi in se ima za nekega gospodarja. Ne, zato tako grdo ravna z Meto, ne, ker ona ne paše v njegov sistem, da so oni šefi, krvičniki, drugi se pa vsi morajo njemu podrediti. Kaj hočem še povedati? Imate torej motiv zapostavljenosti, ne, krivic, te brezizhodnosti, neizobraženosti in komaj da kaj premoženja. Ne. Tukaj vidite lahko te sloje, te različne oblike dela, s katerimi se probajo ti najbolj revni preživljati. Najprej srečamo Meto kot ibržnico, ne, torej dekla, ampak najbolj elitna dekla. Potem, ko jo vržejo s krnic, postane dninarica. Ne? To pomeni, da nekje v eni koči sicer nekje verjetno biva, ampak hodi na to sezonsko delo, ne? In je najbolj pridna na polju. Torej dela drugim samo za plačilo. Ne? Dekla je nekje le doma, pod tujo streho biva, ima hrano, dninarica pa samo sezonsko delo. Potem, ko ima ti umre, postane Meta kajžarica, ne, to pomeni, da ima neko kajžo, mini hišico,
Če bi bila bajterica, bi verjetno imela nekaj več, bajta je več kot koča. Na, bolj na Štajersko so imeli, recimo, so bili viničari, to so pomeni, da so imeli neki zidanici doma, ne? Zidanica je komaj primeren prostor, to je bolj v tistih vinorodnih okoliših. Ne? Tako da imate kup enih drobnih variant tega. Ne? Si na svojem, če si kajžar, ampak koča se ti podre, skoraj da nimaš polja oziroma njive, imaš kakšno njivico, če je točati vse uniči, če je sušati vse uniči, če je poplavati vse, ves pridelek pobere. A ne? Pa imaš kakšno domačo žival, kozo, ovco, ne? Če to umre, če zboli, je denar bil vržen stran. A ne? Redko kdo se je privoščil kravo, da je imel vsaj kakšno mleko, ne? V teh krutih razmerah. Tako da te, a ne, faze imamo in zato je to delo samorastniki tako pomembno, ker kaže različne faze, a ne, s katerimi se je meta, skozi katere je šla meta. Otroci so pa, kot rekli, šli po isti poti. A ne. Tukaj imate kup teh avtorjev, se je potrudil z različnimi izrazi, a ne, ne vas ne begajo. Pastir že od pri petih, šestih letih je otrok postal pastir. A ne? Je postal volar, je bil pastir višje stopnje, a ne? Kajti bolj zahtevno je bilo past vole, kot pa ovce ali pa koze. A ne? Kajti vol je le stvar, ki bi se je bali otroci. Zato recimo so fantki postali volari, a ne? Punce pa bolj pastirice za kakšnem drobnico. Pa seveda, ne, tako kot je potem fant postal hlapec, je ženska postala dekla, spet ločte, če je delala v hlevu, je bila kravarica, ne, manj vreden poklic, mogle kidati gnoj, most, zgodaj vstati, proti ibržnici, ki pa delala v hiši, kot se je reklo v srednjem modelu kuhinji, a ne? Je pomagala pri gospodinskih opravilih, kuhala, stregla, posodo pospravljala, ne, in to je bilo bolj fino pravilo, ne, ker si bil zunaj hleva, ne. Zato razumite, da na začetku samorastnikov imamo že ta izraz, da je kravarica ljubosumna na meto zaradi lepote, ker te meta je bila daleč najlepše dekle, pa malo zaradi te socialne krivičnosti, a ne, ja, zakaj pa je meta zgore, jaz sem pa spodaj v hlevu, kjer vse smrdi, pa kjer so muhe, pa krave, a ne, to hočem povedati, da se morate tako predstavljati, kaj se za temi izrazi vse skriva, ne. No, meta je tudi tak dober lik moralne zmagovalke, čeprav nič nobene odškodnine ne dobija, ne, za denari, sploh ni pomembno, ne, na dolgi rok njen rod zmaga nad krničnikovima, ne, in to se vidi v tej okvirni zgodbi, ki se na koncu izkaže, poveže z uloženo zgodbo. Toliko na hitro, se bomo še vrnili k teli okvirni položeni zgodbi, a ne, ampak tole je ta glavno nasprotje. Oboji so kmeti, to vam hočem povedati, a ne, to je nekaj drugače kot kdaj v pretekli literaturi, kjer je bil nasprotnik kaj drugega, a ne, torej dejansko sta krničniki pa hudobivniki iz istega sloja, samo so znotraj razdeljeni, da so krničniki izjemno bogat sloj, kmečki tak, ki je že ošaben, ohov, je pozabil, da so tudi oni še eno generacijo prej, a ne, rili po blatu pa po gnoju proti revnim hudobivnikom, a ne, ima 9 otrok, Ožbej seveda lik, ki si skoraj da ne zasluži omembe, a ne, kajti nikoli se ne postavi na stran mete, nikoli se ne upre krničniku, svojemu očetu utaplja svojo žalost pa jezo v alkoholu, ne, zato je še manj od njega in seveda utone v jezeru, kaj pa drugega, ne, tako da meta, ne, čeprav na začetku kaže, da se bosta poročila z Ožbejem, ostane sama, pa vseeno 9 otrok zraste v lepe, zdrave, sposobne, močne ljudi. A ne? Tako da, to je res izjemen lik. A ne? Ženska je sposobna, moški je pa slabič. A ne? To je tok teh motivov v tejle slovenske književnosti, da se moramo vprašati, ni nekaj na tem. A ne? A je to realistično? Verjetno je. A ne, v osnovi imate prepovedan ljubezen, ampak ne, nič tragičnega. To nista Romeo in Julija, ki bi se oh in sploh lovila in ne vem, na koncu naredila samomor. Enostavno meta ima tisto jasno kmečko logiko.
midva z Ožbem se imava rada, to so najni otroci, pripadajo nama oziroma meni, ne, in ne more se temu odpovedati. Ne, in tudi, če jo mučijo, če jo dajo 100 udarcev, 50 udarcev, kakorkoli že, ona se temu ne odpove. Ne, tako da je ta materinska ljubezen v ospredju, ne, tudi potem, ko je Meta že stara, ne, ima tisto belo nedeljo, to je tak zanimiv motiv, nedelja po veliki noči, imajo nek shod, ne, v dobivških pankartov. Zanimivo je tudi, kako se družba najprej, bi rekli, izogiba Mete in potem kasneje gre na njeno stran, ne, dejansko se Krničnik če dalje bolj izolira. Ne, nekje po rojstvu tretjega ali četrtega otroka, mislim, da se tudi duhovnik postavi na stran Mete, a ne, kajti ona edino, kar hoče, je od cerkve, a ne, to, da bi otroci, ki so prvi tri ali štiri so sinovi, imeli ime po očetu, a ne, ampak tudi tukaj cerkev ne popušča. Krščeni so, toliko niso šli, toliko ni bila cerkev kruta, da ne bi nezakonskega otroka ne krstila, ne, kajti brez tega bo pogan in bo šel v pekel, ni pa sam kriv, a ne, da se ata pa mama nista čuvala oziroma pazila, ampak so jih krstili na čudno ime, a ne, in te Gaber, Gau, ne, lahko reče tudi Gal, čeprav mislim, da tradicionalno pravilo je Gau, Domen tudi, a ne, Jurčičeva povest Domen je tudi o nezakonskem otroku, ne, to so imena, ki so delovala kot neka stigmatizacija, kot nekaj, s čim človeka etiketiraš, ti si pa pankrt, nezakonski otrok, manj vreden od drugega. Ne. To je na podeželju, še danes, kje se zgodi, da pač tak otrok niti viste šole ne more narediti. No, to malo poprašite okrog, da je malo grozljivo, ne, kako je. Ne. Po vsaki vase, veste, je bil kakšen nezakonski otrok. Ne. To se da, ker so se podobni bili očetom, ne, so točno vedeli, kdo je, ne, pa čigavi so. No, ampak pustimo te neprijetne stvari. Slog je tak ravno prav narečen, ne, pa mečkano zgodovinske patine ima, ne, mečkano arhaičnih izrazov, da je v redu, se pa to zelo lepo bere, čeprav je staro približno 90 ali pa 100 let. Ne, zelo lepo se da prebrati, čeprav pravi nekaj teh izrazov, spok teh za poklice, je morda mečkano težavnih. Ne. Kaj pa mali človek, pa že smo že razložili. Ne. Meta jim v tistem zadnjem govoru, veste, tako zelo jasno pove, enkrat si bomo izborili svoje prvice, ne, potem tam v okvirni zgodbi, ko se pisatelj in njegov prijatelj Lipuš Košat vračata, je to bolj dano v kontekst tega, da pridejo boljši časi za Slovence, ne, avtor pa to obrne na to, da ja, rod samorastnikov smo rod nas Slovencev, a ne, gospodari nas tlačijo dol, tako kot je Krničnik kmeto, ne, ampak nekje v nas klije ta uporniška krija. Ne, tako da Voranc je tle delval malo politično proti Avstrijcem. Vse veste, da je to je avtor, ki je povezan z avstrijsko Koroško, bil je malo tudi disident, v navskrižju z oblastjo, deloval tudi na Jesenicah, a ne, zato imamo še danes osnovno šolo Prežihovega Voranca, a ne, na par krajih, ena je tudi na Jesenicah. Torej, Meta je tipični mali človek, a ne, nič filozofskega ni na njej, nič tragičnega, ampak ima tisto kmečko logiko in pa za svoje stvari se pripada. Svojim stvarem se ne bo odrekla. Ne? Tako. Vid se ta neenakost, pa krivična družbena ureditev, ne, nobenih nobene socialne države ni bilo takrat, ne, nobenih brezplačnega zdravstva, šolstva, nič od tega, in pa Grunter in Bajter, vidite, nov izraz grunt, ne, grunterski sin pomeni sin bogatega kmeta, ne, ki ima veliko posesti, grunt je posestvo, no, še ena nova beseda. Tle se piše bajtersko dekle, bolje bi bilo reči kajžarsko, ampak ni toliko pomembno, a ne. To sem hotel povedati. Ne, ne se begati s takimi različnimi izrazi, v bistvu ni to toliko različni, niso to tako različni, da ne bi bili zmožni o tem vi govoriti, če boste to seveda izžrebali. Ne.
Sporočilo je socialno realistično, ne, malim ljudem krivična družba dela velike krivice, a ker so uporni in veliko močnejši od določenega sloja, prihodnost pripada njima. Ne, in to pravim, da se lahko spremeni tudi na lahko potencira na narod. Slovenci smo mali ljudje in kakšni tujci, kakšni bogati kapitalisti, ne, nam odrekajo stvari, delajo krivice, ampak prihodnost bo naša. Tako. Ne. Tukaj se na koncu to vidi. No, slog smo pa tudi že povedali, tako, ne, lahko si tukaj malo pomagate s kakšnimi podobami, a ne, ogromno ponatisal je, delo je seveda v prosti lasti na Wikiviru, tega vem, da poznate, se ste ga imeli za domače branje, film je mečkano prirejen, nima okvirne zgodbe iz nekega razloga, pa otrok mislim, da je manj, tako da ta film iz 60-ih let je malo zastarel, ta prizor na graščini je pa tak mečkano groteskni, no, tako, ne, Duša Počka mislim, da je igrala vlogo Mete, in tako, ne pa na naslovnicah, ne, pa v filmu je samo Rasnikov manj, na naslovnicah pa če bi prišteli, ne bomo, ampak lahko sami se prepričate, zmeraj striktno 9 otrok, tako da, ne, če imate fotografski spomin, spomnite se kakšen naslovnic, boste vedeli, otrok je 9, najmlajša, ne, vmes je ene 3 ali 4 punčke so, mislim, da so Burga, pa mogoče še 2, najmlajša je Nana, ne, in ta seveda pripoveduje zgodbo. In tole je morda enkrat malo izpadlo iz razlage. A ne? Tole, kar imamo pri Vorancu, namerno sem Režonjo preskočil, da boste najprej tole razumeli, ne? Je okvirna položena zgodba. Ne? To sem vam bežno povedal že v šoli. Veste, to pomeni, da se stvar ne začne z Meto, ne? Ampak v neki literarni sedanjosti, kjer krnic ni več, oziroma so samo podrte bajte. A ne? In tukaj se sprehajata dva. In Nana, ampak mi še ne vemo, da je Nana, ne? Starka, se usedajo dol in ona jim pove zgodbo, ki je znotraj te zgodbe. A ne? In to je vložena zgodba. In sem pa tja, veste, lahko gresmo nazaj iz te pretekle zgodbe, vložene zgodbe, nazaj na okvirno zgodbo. To se parkrat zgodi v Samorastnikih. A ne? A veste, po tistem prvem poglavju, če se spomnite, ko je Meti žgali roke, a ne? Dali so tisto vato, bombaž, pridivo na roko, ne? Nana nadaljuje z začetek zgodbe ni nič posebnega. A ne? To se je marsikaj dogajalo, marsikatero so tako kaznovali in tako naprej. Torej, vidimo, da smo v nekem nizu pripovedovanja. Ne? Torej, avtor je ne dvakrat šel nazaj na sedanjost. A ne? Čeprav bi lahko seveda bila samo okvirna zgodba, potem vložena, pa potem nazaj okvirna. Ne? Ampak gre vmes, kdaj, da mečkano razbije monotonost nazaj na okvirno zgodbo. To je nekako tretji od teh načinov, kako se pripovedi v literaturi, pa tudi paste v filmski govorici obnašajo. Ne? Kajti prvi je tak, da je v bistvu najbolj dolgočasen in to je kronološki od začetka do konca. Ne? Ena zgodba, ki se pripoveduje v zaporedju, kot so se stvari zgodile. Zelo hitro, že v času antike, se je raj uveljavlja pripoved v retrospektivi, ne? Da ne začnemo čisto na začetku, ampak nekje na koncu, vidimo neke stvari, potem pa imamo drastičen zasuk do nazaj in pa potem do začetka. Tole, ne, je zelo pogosto v filmih, sploh kakšnih bolj trilerjih, grozljivkah in tako naprej, a ne, da dostikrat vidite nek zadnji prizor, mislim, nek napet prizor, potem pa gre film pol leta v preteklost, ne, z istimi liki, ki so mogoče že v prvem prizoru mrtvi, a ne, potem gledalci spoznavajo skozi film, a ne, aha, nekaj se bo moglo strašno zgoditi, da bo prišlo do tistega prizora. To je bolj napeto, ne, bolj nas priklene gledanju, bolj simpatično je na tak način razlagati. No, in to je retrospektiva, smo rekli. A ne. No, okvirno vloženo zgodbo bi lahko srečal marsikje drugje, v malo manj izraziti obliki je v Tantadruju,
tudi tukaj se avtor na začetku sprehaja, ne, nekak iz nekih spominov, iz nekih asociacij po nagrobnikih, ne, po piranskem pokopališču je, se spominja neke zgodbice iz mladosti, ne, potem gre nazaj v zgodbo, ki je bila v preteklosti, ne, o teh norčkih, tantadruj, ruse pataci, smatic, enaka palica in tako naprej. Ne. Ampak ni toliko logična oblika okvirne in vložene zgodbe kot pri Samorastnikih. Enako so Cvetje v jeseni. Ne, to smo mi sicer film gledali, kjer to ni tako jasno, ampak če bi brali okvirno delo, je tako, da je avtor, pisatelj v sedanjosti, v Ljubljani, že čisto star, in se s prijateljcimi pogovarja o ljubezni. In potem jim za tem omizjem začne pripovedovati zgodbo, kaj je bilo, ko je bil v preteklosti, malo mlajši, je šel na Jelovo brdo, srečal tisto meto, ne, to ni bila hudobivška meta, ampak tista meta od Presečnikovih, se zaljubil, ona je pa potem umrla v naročju, ne, in on se od takrat ni več ženil. Ne. In torej imamo na začetku okvirno, pa na koncu, mogoče enkrat vmes, drugače pa vloženo zgodbo iz preteklosti. Ne. Torej okvirna zgodba je neka literarna sedanjost, vložena zgodba je pa, ne, drugače ne more biti preteklost, nekaj, kar je nekdo doživel ali pa vsaj slišal o tem, kot Kosmač v Tantadruju in zdaj v okvirni zgodbi pripoveduje nekomu preteklo zgodbo. Ne, tako da ima te zgodbo na dveh koncih, bi rekli. No in vloženi zgodbi se reče, kdaj tudi zgodba v zgodbi. Če vam je to lažje reči, lahko tudi na tak način to poveste. Zgodba v zgodbi. Preden gremo še na Miška Kranjca, ne, enak princip, to vam hoče povedati, da so te elementi, ne, domači tudi v filmski industriji, na enak način okvirno položene zgodbe je seveda tudi Titanik. Ne. Tudi tukaj imate Starko, imate na začetku, ne, je to stara Rose, ne, spet, a se usedajo dol, tako kot v Samorastnikih, kjer se tista dva, ne, pisata pa prijatelj usedeta dol, Starko se usedajo, ne, in seveda Starki se odprejo spomini in nas popelje ona na Titanik, ne, v preteklosti, kjer je Jack, pa kjer je slik, kjer si je ledena gora, ne, pa tista lepa slika je, ne, ki imamo vsi v glavi in tako naprej. A ne, torej, preteklost pa sedanjost. Ne, in tudi, če se dobro spomnite filma Titanik, se vem, da ga vsi poznate, kdaj gremo vmes v sedanjost. Samo zato, da se ta, ne, iluzija zgodbe v zgodbi razblini. Torej, sedanjost, Titanik je pod vodo in tist mlad raziskovalec, ne, išče tist dragoceni dragulj, ne, pa Rose je stara, ne, v preteklosti pa je Rose mlada, Titanik je še veselo na prvi plovbi in pa imate tistega lepega slikarja v vlogi Leonarda DiCapria, ne, v sedanjosti od njega ni ostalo več nič, mogoče kakšna koščica. Malo pa imate pa še, ne, bolj zapleten način, zato je to pod štirko, sintetična in analitična zgodba. Ne, to pa pomeni, to, ta dva izraza poznate iz dramske teorije. Sintetično pomeni razvoj, vse se sproti dogaja, analitično pomeni, da vidimo samo konec nečesa. Ne. No in tako je zgrajen deseti brat, ki ga sicer vi ne poznate, ampak ni za to, pa tudi Visoška kronika. Ne, to pa vem, da jo poznate iz dosedanjega šolanja. Tale zgodba spode je Izidorjeva. Ne. On začne, ne, zgodbo, ko je otrok, ko se komaj zaveda svojega življenja. Tale zgodba pred tem je pa Polikarpova. Ne. Polikarp pa Izidor. No in zato razumite, da Polikarpovo zgodbo vidimo samo od njenega konca. Ne. To, kar mu dejansko mlademu Izidorju je jasno, pa kar mu Polikarp pove. To je to, ne, da je Polikarp v mladosti moril, da je bil več deset let na 30-letni vojni, a ne, da je bi mogel si deliti plen, pa ni, da je delal krivico, tistemu Schwarzkoblerju je bil, Lukežu je odrekal delež in tako naprej. Ne. Torej, imamo dva generacijska, ne, loka, eden je od staršev, eden je od otroka, ne, zato razumite, da je tale glavni, čeprav se najprej ukvarjamo s Polikarpom, ne, in Polikarpa vidimo samo v obliki analitične oziroma razpletne zgodbe, medtem ko pa Izidorjeva zgodba je pa od začetka do konca sintetična, ne, pol se da stvar zaplete še
epilog, kjer je še tretji lik, in to je, mislim, da Gregor, ne, sin Izidorjev, ki pove, kaj se je potem na visokem dogajalo po koncu. Ne, izjemno zapleten roman, ne, ampak dodatno zaplete tudi to, da se te časovni tokovi mešajo. Skozi imate stvari iz preteklosti, ki pridejo v sedanjost. Ne. Kako vidite, da imate opravka z analitično pa sintetično zgodbo, tole analitično more nekdo povedati. In točno to se zgodi tam nekje na tretjini romana, Polikarp, že odraslemu Izidorju, ne, kot otroka, vidite, da ga je bolj kot ne maltretiral, pa mu tam odsekal prst, pa grozil in tako naprej, ne, ampak kot že odraslemu Izidorju mu pove, sin moj, jaz bom kmalo umrl, ne, poslušaj, kaj moš narediti, da boš popravil moje krivice, ne, pojdi na Švabsko, pripelji Agato in tako naprej in tako naprej. Recimo v Desetem bratu ta element, kako se pretekla zgodba, analitična zgodba razkrije, so po nekih pismih, ne, vse se nekaj hrani v nekih dokumentih, nekih zgodbicah, nekih arhivih in tako naprej. Evo, za konec, ne, nam je pa ostal še Režonja na svojem. Teo smo pa najmanj, mislim, da nismo omenili. Torej, to je drugo delo. Bom za hip izključil, da boste mečkano lahko bolj osredotočeni name, drugo delo socialnega realizma iz drugega konca Slovenije. Ne? Prečekov Voranc, Koroška, deloma tudi Gorenjska, torej ta kraj, ki je bližje v srednji Sloveniji. Miško Kranjec, sicer enako obdobje, ampak Prekmurje, torej drug konc vzhodni konec slovenskega kulturnega prostora. To ni nepomembno. Je namreč Miško Kranjec prvi avtor, ki se je iz tistega okoliša, ki se je spoh odločil pisati v knjižni slovenščini. Kajti do takrat je iz zgodovinskih razlogov, ki jih ne bomo razpredala, ne, veš, da je tam trianonska pogodba in tako naprej, bila bolj živa prekmurščina. Ne. Torej prekmurski knjižni jezik, ki ima svojo zgodovino, ki ima svoje protestante so imeli, svoje Biblije in tako naprej. No, Miško Kranjec se je torej odločil ta del, ta kotiček tega slovenskega sveta približati slovenskim bralcem. Tudi pokrajinsko je to drugače, ne, kajti Prekmurje je začetek tega, če mu rečemo, panonska nižina. In govorimo o tako imenem posebnem vzdušju, ki je povezano s to ravnino, ne, ki seže vse praktično do Budimpešte, pa še naprej na vzhod, do Ukrajine. Gre za panonsko ali prekmursko melanholijo. Torej tak posebno čustvo, posebno vzdušje v literaturi, pa tudi v ostalih kulturnih umetniških zvrsteh, kot je glasba, imajo te prekmurski motivi. Če se spomnite, Vlada Kreslina, nobena pesem skoraj da ni vesela. Ne? To je nekaj tipično za prekmurje oziroma za panonsko melanholijo. Kljub vsemu imate socialni realizem, ne? Torej nekaj realnega, nekaj v zvezi s kmeti, smo rekli. Vendar, par stvari drugačnih. Način prepovedovanja, veste, je tak, da če boste odlomek prebrali, a ne, zdaj ga ne bomo, ni ne okvirna, ne vložena zgodba, ni nič pretresljivo tako umetniškega, ne, nič ni grotesknega kot pri kakšnem Preglju, tak samosvoj, mečkano bolj pust način prepovedovanja ima Miško Kranjec. Druga pomembna zadeva je pa to, da čeprav imamo malega človeka, prav imenovanega, v bistvu to ni več ta pravi mali človek. Ta pravi mali človek je Meta, pa nekateri liki pri drugih Kranjčevih delih, ampak to delo, ki so vam ga dal na maturo, Režonja na svojem, ne, tale Režonja, tudi ime, vidite, da imajo tako bolj nenavadno, ne, prekmurci imajo mečkano drugačna imena, Ignaci pa Režonja in tako naprej. Ne. No, tudi pri, namreč v Režonja pa ni ta pravi mali človek, kajti je relativno bogat, ima svojo zemljo, ne, to česar Meta nima. In to spremeni celotno zgodbo, celoten ustroj, celotno schemo, ne, kako se bo zgodba odvila po svoje.
Najhuje pa je, da je dobil to svoje premoženje, pa kar lepo posest, veliko njiv, veliko pol in tako naprej, kradel, ne, tatvina. Tako. Torej, ni moralno čista. Ne, to hočem povedati, zato sem tukaj podaril, imeti denar ne pade na pamet. Ne, on reče, vi bogati, imejte svoj denar, jaz hočem samo ožmeja pa otroke, ki jih skupaj imava, kajti to mi pripada, to je moje. Jaz nočem denarja, nobene podkupnine, ničesar. Ne. Medtem pa Režonja je pa tako obseden zemljo, da hoče imeti čedalje več, to zemljo je kupil z ukradenim denarjem. In zato postane obseden s tem, kar ima. Ne? In to je pa ravno ta kup premoženja, ne? Lepo posest, grunt, če hočete, in tako naprej. In to zaznamuje odnose do soljudi, kajti zaradi odnosa človek-zemlja, v kateri on lahko filozofira, seveda, ne, če me je lep premožen kmet, pa tema, ne, da zemlja osmišlja človekovo življenje, ne, to je ta ideja tudi patriotizma, tukaj sem doma, pognal sem korenine in tako naprej, ne, trpi njegovo družinsko življenje. Ne. Zanemarja družino, zanemarja družinske odnose, z ženo je odtujen, otroci, z dvema se je skoraj popolnoma skregal, ker imajo nič v življenje in tako naprej. Vse samo zaradi tega, ker noče troši denarja, ker vse vlaga v to zemljo in obseden je samo s tem, a bo zraslo, a so prav posadili, a so pravi čas posadili. In pol te zgodbice, ja, ne, nima treba je prebrati celotne, ja, ne, ker tega nimamo za domače branje, ne, ampak verjemte mi, polovico, če ne dve tretjini, je samo zgodba o tem, ne, kaša mora biti prst, kaša mora biti gnoj, kako je treba orati, kako je treba razbijati zemljo, kako je treba premakniti iz te kamne in kako je, samo tako kot on ve, je prav in tako naprej. Ne. Skoraj da nihče ga ne razume, ne, kot smo rekli, je odtujen od družine, dejansko je samo od starejše hčerke mož, torej Režonin zet, ta, ki mu se z njim dejansko pogovarja in ki je na isti ravni z njim. Ne? Torej, z svojo lastno družino nima stikov, čeprav skupaj živijo, ne? Ampak je nekako odtujen, zetom se nekako razume. Ne? In tako ima ta skozi dialoge samo o zemlji, pa o sajenju in tako naprej. Ne, razumite, to ni take sorte literatura, kot je Vorančeva, ne, kjer imate v spredju Meto kot poštenjakinjo, ženo, ki si dogajajo krivice. Ne, Režoni se krivice ne dogajajo, on dela drugim krivice, ne, ker ni dober z svojo družino. Ne. In vidite, da imate kup teh element, svet smo pri slogu, tole liričen, razpoloženska refleksija, enakomeren, kratke povedi, liričen, to je to, kar je povezano z prekmursko melanholijo. Ne. Melanholija, melaholik pomeni, da je človek mečko na tak otožen, neravno vesel in tako naprej. Ne. Melanholija, mi bo uspelo tole napisati. Ne? Čeprav se ima za malega človeka, ni tipičen mali človek. Enostavno ima malo preveč pod palcem, bi ti mu rekli. Ne? Tako, samo sekundo. Aha, tako, ja. Mislim, da sem dobil sporočilo, pa ga nisem. Evo, no tako, da imate bivansko temo, ne, človek pa zemlja, imate tudi socialno, družbene krivice, čeprav so manj izrazite, dejansko je on ukradel nekega juda, ne, ki je imel trgovino, tako da imate ta antisemitizem noter, pa seveda etično. Ne boste rekli, on se vsaj zaupa komu, da je ukradel v mladosti, ne, kajte tisto je predzgodba, da je on kradel tistemu židu in pa njegovo trgovino, ne poveni komor. Na smrtni postelji imamo, ne, zgodba se konča, ko on umre, ko on umira in reče, raje ne. Jaz, ne, zemljo imamo, vsi so dobro preskrbljeni, nočem jim zaupati tistega, nikomor ne bom povedal, kaj sem naredil. Ne. Tako da svojo skrivnost, ne, ki je taka negativna, ne, taka slabo se on počuti zaradi tega, kar je storil v mladosti, nikomor ne zaupa. Tako, kaj ti ima samo pred sabo, bi rekli, svojo zemljo. Tako, ne? No, in tukaj imate, ne, zdaj tak
povzetek tega socialnega realizma. Preberite si res tisti konec, ki ga imate v odlomku, ne, na koncu gradiv, konec Režorja na svoj, da boste videli, kakšen je ta stil pisanja, pa kako razglablja samo o zemlji, ki je ima veliko. Veliko ima pa zato, ker je kradov, ne, pa ker je bogat, ne, ni več mali človek. Vidite, še kakšne druge avtorje, te samo omenimo, ker niso pomembni, Seliškar, Ingolič tudi, a ne, Ingoliča so včasih zelo veliko cenali, zdaj malo manj, mogoče deloma Kosmač, no, Kosmač je le mečkano kasneje, pa ima mečkano svojo zadevo, ampak izvira iz tega kmečkega okoliša, ne. Tukaj imate zdaj povzetek in pa to, kar je mogoče najtežje, pa za kar imamo tudi danes tele priprave, primerjavo, ne, med Vorancem pa Krancem. Ne, neka dela so taka, da jih lahko zelo dobro razglabljate na način, da imate povezavo, ne, to lahko ali pri enem ali pa pri drugem, če to izžrebate, uporabite. Ne. Torej, Meta, tipični mali človek, krničnik, sicer prav tako kmet, vendar bogat, zakrknjen in tako naprej. Ne. V spredu je torej ta krivica, ne, kaj on dela njej. Je natančen tudi v tem, ne, kako, kaj vse dela revni kmet, da bi preživel. Ne. Gre za vse, Meta gre skozi vse opisane faze, je višja dekla, je dinarica, ima skromno bajto in pa še kaj četrtega morda. Ne. Kranjec ni tipični predstavnik malega, mislim, Režon je ni tipični predstavnik malega človeka, je tudi nepošten in to popolnoma obrne celotno zgodbo. Ne. Tudi slogovna razlika je, a ne, pri samorastnikih okvirna vložena zgodba, to je tak zanimiv način pripovedovanja, potem pa Kranjec manj komplicirano, take kratke, bolj lirske povedi, zaznamuje melanholija, a ne, prekmurska ali panonska, in nimamo več teh elementov, ne, samo ogromno razmišljanja o zgodbi. Kaj pa bi lahko rekel za konč še o Tantadruju, če še to malo povzamemo, ni čisto jasno, ne, kam to v bistvu spada, eni pravijo, da je to že malo magični realizem, eni pravijo, da je to nek podaljšek slogovni socialnega realizma, ampak kakorkoli že, ne, tak filozofsko delo je to, ne, posameznik sicer umsko, ne, mečkom prikrajšan, torej duševno nezrel, omejen, lahko rečete nora, ne, čeprav kaj je nora, ne, ravno to je debata Kosmačevega pisanja, želi umreti, ne, in to je ta ideja eksistencializma, ne, ki danes bi rekli, da je to povezano z pravico do končanja življenja, ne, če mu se rečemo danes seveda evtanazija, ne, tako, ali to ja ali ne, ne, ali lahko posameznik to zahteva, ne, če je to njegova edina želja. Zanimivo je, ne, kako se župnik spoprijema s tem. Razumite, da župnik ne more Tantadruja kar nagnat mu reči, bejš, ti si nor, kaj delaš tle, ta cerkev je za normalne ljudi. Ne. Tudi župnik more te osebke, ki so še zmeraj nekako verni, oziroma pripadniki neke cerkvene skupnosti obravnavati, ne, in seveda mu zato župnik nejasko grdo rečeno nagaja, ne, karkoli si Tantadruj izmisli, da mu župnik reče, ja, to pa ni ta prava zadeva, ne, če boš, ne vem, skočil v vodo, ne, ne boš umrl, ampak boš utonil, ne, če boš, če te bo pičil gad, ne boš umrl, ampak se boš zastrupil in tako naprej in tako naprej, ne. Ga ne spusti v cerkev, tudi zaradi tistih zvoncev, ki jih ima Tantadruj, ne, ampak nekako more imeti župnik, ne, prostor in čas in voljo se ukvarjati tudi s temi norčki, tako, ne, s tem, da so vsak posebej zanimivi, ne, tle je res Kosmač mojster pripovedovanja, zelo dobro so to tudi naredili v temle filmu, ne, ki je, mislim, da iz leta 94. Torej, so, ne, v spredu je to filozofsko eksistencialno vprašanje, ne, pravim, tle je nekaj, kar smo bolj filozofski kot pri delih ekspresionizma, ne, ali je posameznik svoboden, če je, pol je lahko svoboden tudi o tem, da odloča o svojem življenju in če lahko odloča o svojem življenju, lahko odloča tudi o končanju svojega življenja,
Ne? Imate pa še zmeraj ta realistični prikaz neke primorske vasice, ne vem ravno točno, katera je. Snemali so to nekje druge, no, kot pri Kosmačem kraju, ampak imate to lepo prekmursko, ne, na pol že zdiši po Mediteranu, pa po Italiji, a ne, zraven je Furlanija, od tudi ta Rausa Patacis, ki govori v furlanščini, a ne, je nekaj modernizma, simbolizma, on se skozi predstavlja, da bo letel, a ne, tudi tista jelčica, ki je hroma, ima podobne stvari, fantazije, malo je ekspresionizma, malo je socialnega realizma, no, eni pravijo, da je tukaj v sici v zadju, tega sicer ni v miselnem ozorcu, ampak lahko povem, veste, neka smer, ki je bila zelo pogosta v drugi polovici, ne, to smo že v sodobni književnosti, v drugi polovici 20. stoletja, in to je magični realizem. Ta je sicer najbolj doma v Južni Ameriki, če boste kdaj bolj tisto del kulture pa književnosti obravnavali, boste posod naleteli na tega, ne, na Borgesa, pa ne vem, Stolet samote in tako naprej, a ne, realismo, magiko, je to v španščini, magični realizem. Nekaj ti res je, lepo se prepleta realizem, neko socialni realizem, a ne, kmečko življenje, življenje tudi teh, ki bi bili danes v kakšni ustanovi morda, ne, tako oni pa lahko prosto hodijo okrog z nekimi fantazijami. Ne, to je dejansko je osnova magičnega realizma. Zdaj, a oni zelo trpijo. To je tudi vprašanje, ne, ki bi ga lahko kakšno uro posvetili v šoli. Dejansko ljudje jim nudijo in hrano, ne, to je tista simpatična datakarica, ki se sicer da kosti zaubirati, ampak noter je nekaj mesa. Ne. Tist hotejac jim nudi prenočišče, ko gre mimo teh stojnic, tam ta druja, ne, eden mu da jabolko, eden mu da kakšno podobico, tudi zvonce, verjetno niso plačali ravno celo premoženje za tiste in tako naprej. Ljudje jih nekako tolerirajo, ne, dajo jim kakšno podporo, ne da bi mogli oni beračiti. Ne. Tako da so nekako del družbe, čeprav so seveda nezmožni samostojnega življenja. Ne. Tako, ne, no, tukaj si pa lahko še ta povzetek preberete, nasproti seveda na ta drugi pa župnik, a ne, župnik seveda mora temu nasprotovati, a ne, in gre za to, a ne, kolikor je tam ta drugi nor, razume avtoriteto, ki jo ima župnik, a ne, kar župnik reče je sveto, nesporno res. Župnik mu reče, ne smeš v cerkev, on ne bo šel v cerkev, bo zraven. Ne? Župnik mu reče zvečer, da ga mora pustiti pri miru, se da ta drugi mu ne pokaže in tako naprej. Ne? Ampak razumite, da karkoli župnik reče, ne? To je ta motiv teh norčkov, ta drugi obrne po svoje. Ne? Vsi moramo trpeti, preden pridemo do jame. Ne? Seveda potem, ko se sprehajajo po pokopališču, pridajo do jame, ne, ker razumejo dobesedno, ne, do tega, da jama pomeni konec življenja. Ne, tako. Ja. No in tukaj so še ostali motivi. Janez Žakaj je najbolj stranski, ne, on je samo v, ne, nekaj straneh nastopa, ne, ampak lahko karkoli poveste o komarkoli, če seveda imate še kaj znanja iz domačega branja. Ne. Tale Rause Patacis, no, tukaj se piše Ruse Patacis, je morda najbolj zanimivo, ne, on je, deluje najbolj grozeče, ne, tudi v filmu ga, tist legendarni Ratko Polič, ko dobro prizori, pa razen, če mu pokažete repo in krompir, ne bo nič nasilen, ne, on je skoraj da malo katatoničen, torej čisto pasiven, je pa res mogoče naredil najbolj krvavo zadevo. Ne? On je bil hlapec pri enem bogatem kmetu, ki ga je hranil samo z repo in krompirjem in nekega dne, ne, je znorel, ne, to repo vrgal na tla, šel v hlev in poklal skoraj da vso živino, ne, vse, ne vem koliko glav govedi bilo noter, mislim, da so imeli krave, vse je zaklal, ne, in od takrat velja za nekako nevarnega, ne, čeprav, če razumete, da je mogoče on hotel samo povedati, da bi končno red dobil kakšen košček mesa ali pa kakšen zrezek, ne, to ni nobeno nasilno dejanje, ne, tako. No, pa seveda, ne, graditelj Luka, izjemno dober gradbenik, ne, padel iz odra in od takrat pravi, da je treba graditi naravnost nazdol, naravnost v zemljo,
Ne? On je najbolj tak komandirski in tako naprej. Ne? Tako da imate ne, res ta lep stik Slovenije z drugimi ne, zahodnimi kulturami, italijansko, ne posebej je treba imeti tole furlansko, ne, furlančino je svoj jezik, ne, seveda vse je malo popačeno, ne, ruse partacis je repa in krompir, Luka govori božorno boserna, ne, kar so seveda popačeni italijanski frazi buongiorno in buona sera. Tako. Samo sekundo.